dobrodošli u današnji video i danas ja se igram pačenu igru. Miška, gremo kreno igrati. Ovo je že krno ščitko dobar. Guarda, sabe tudo. Ok. Temo gremo še kakaj drugega. Gremo mi pač dirkanje. Pa gremo čez 3. Upam, da bo to dober video bil. Kaj jaz delam danes? Moj bog, ker sem do zadnji. Moj bog. Upam, da bo to v redu bilo do mene. S tem narobe, kar dol ne. Včas gor, včas dol, to je smotano, zato ja. Skoro bi umrl. Jezus Marija. Jezus Marija. Jezus Marija, jaz tega nimam sreče. Ta mapa je malo težka. Ali pa gremo kar klasika, select level. Gremo. Malo, ok. Začetek je težek. Pizdo. Pizda. Mene bo to tako jezilo. Jezus Marija. Če vam bo to vladalo, svaka vam čast. Ja, moram takrat čao. Marija. How do we need closer? Oh, okay. Jezus Marija. Ok, mi bomo tole kar ne vem naredili. Resno, eno znora zaradi tega. Dober mi gre, dober mi gre. Te popizzo, raga. Ok, blizu smo bili, ampak vseeno. Dajmo reklame. Gremo dati reklame za forum, ker jaz tega ne bom tako dolgo delal. Kje sem vmes kar spustil lepo. Hvala. Mama mia. Pap. Jezus Marija. Gremo practice. Gremo kar takle delati.
Kako dolgo bi mi rabili? Gremo praktis narediti. Zdaj pa za reklama. Gremo nazaj. Ok, to je easy. Не могу прийти позор. Easy. Окей, того. Level easy. Окей, то так easy, що зеле. Зеле повинна. Upam, da boste slišali moj zvok. Če hočete drugi del Farminga Simulator 14, dajte, bom poskusil narediti naslednjič. Kaj se dela? Okay. Easy. Ok, gremo za njih tretji level. Easy. Sem ga kjelaka tudi peti level, easy. Če je težek. Zdaj mislite, da je tako easy, ne? Ampak ni. Ok. Šiš. Ok, zdaj vem, kako izgleda. Včasih je tak spodaj, da je kar vse. Mogli bi malo visoko iti. Šiš. Jolo, to pa mi gre. Šiš. Zdaj pa četrti level. Če ste uživali, zdaj bom jaz zaključil moj video. Če ste uživali, stisnite like in subscribe in adijo. Adijo.